Kam se treba tam dol? Ne, tukaj dalje. Okay. Moja okay. Oblast. Jana pa Ana sta še zadnji. A ja, pa res. A jim damo čas, da se malo spoznavate na dva, ali gremo za njimi? Gremo, pa gremo. Pa. Ja, ampak ne vem. Kako je to lepo rekla? Da je stari spec, ženke. Tako pa kar na prvi. Pogledla, možno, da še bolj dol. Bi rekla, da še dol. Da tukaj bolj dol, da se preveri. Ker ne vemo, kam ga imamo. O, si plane do tizga... Ej, ne vem, vloger, se daš, ko se je dal v... Ja, ja, mislim, da večina je šla prejšnji čista. Se daš, ko je šel z, pa ne vem kam. Ajde. Zdaj, dam to dol. Anja, greš ti pa, pa grem jaz. Ne vem, to je. A grem, da se bodo se smejali s njim. Ajde, pa. Ajde. A se to sploh glavo dal, da oba Zdaj se bi mogoče raj dala naprej, ko je treba gledati, kam stoji. Nekaj se je Thank you.
Ferrano, no? Ferrano di mi batteria, dai stessa. Kostura? Lahko se gremo kopat, vem, da pihljive živali sta tam plastične. Kakšne? Kenguruji? Živate? Samo rog. Krokodilci? Nisem dobro videl, ker nista napihnjena. Samo rogi so. A pa lej mi Madonna je katolojka. Ne, ona je pa čez sifon. Na Bruxelles, ne? A sifon ti je bil všeč? Čudovit. Vse drugače, ta sifon... gre na kokusma. Ta sifon veš, da ni več sifon, ne? Da to je zdaj v bistvu jezerček na druge strani. A je... Počul je strope še dobro. A ja? Ja, pa pejmo, ne? Izvoli. Na drugi strani imaš dvorano Estrih. Pa so pa še dva sifona je v bistvu, ne? Mislim, da sta še dva pa. Pa je pa zaključil. No, cool. Se zadovoljim, sem še kar možno.